še oznamila, da prihodnji teden jutri je vidimo pad, je dan državnosti, maša bo v 8. za pokojno Silvo Medlino Petra, Rotarske Žigoše 42. Torej godujeta Vigili in Pelagi, Škofa, ob 19. za pokojno Tončko in Jožeta Treven, Petkove 17. V sredo buduje sveta Ema Krška, kneginja, ob 19. za pokojno Jožefa Kunca, Petra, Rote 64. Četrta buduje sveti Irenej Škof in Mučenec, ob 19. za pokojnega Janeza Menart, Rote 66. Petek je slovesni praznik svetih apostolov Petra in Pavla, je tudi dan posvetitve slovenskih novomašnikov. Ob 8. za pokojnega Lojzeta Kavčič-Godovna, Franca in Janca Kavčič-Obletna, ob 19. za pokojnega Adolfa Logar, dan od sorodnikov. Pri obeh mašah je nabirka tkanovani Petrov Novčič. V soboto gluje prvi mučenci Rimske cerkve ob 17. za srečen zakon. Nedelja je 13. nedelja med letom in nedelja Slovencev po svetu. Ob 7.30 rane, ob 10. za pokojno Mirko Turk, Rotarske Žigoše 7b. Zamislite si novomašno številko družine, podpisana vročna spričevala pa najprej učenci oddajo do konca meseca junija v cerkvi po maši ali v poštni nabiralnik na župnišču. V lopi pod zvonikom pa so tudi prijavnice za oratori, kdor se želi prijaviti, naj jih vzame. Potem še eno obvestilo iz Šentjošta. Ob stoletnici rojstva jeseniškega duhovnika in narodnega buditelja Vinka Žaklja in v spomin na upor proti komunističnemu nasilju vas vljudno vabimo na slovesnost z naslovom Budite gosti, ki bo pri kapeli mučencev Šentjošta nad Horjulom. In sicer danes teden ob 10. uri. Sveto mašo bo ob somaševanju daroval profesor Janez Juhant, slavnostna govornica bo gospa Mojca Kucler-Dolinar. Sledil bo kulturni program za podelitvijo njihovih priznanj in medalj. Potem še eno predavanje, ki bo v prostori stare šole v sredo ob 20. uri po Jakobovi poti v Kompostelo. Predavanje bo imel Jernej Žižek. Prav lepo vsi pozdravljeni v naši farni cerkvi, kjer je prejel vse sakramente razen mašiškega posvečenja, tudi naš pokojni monsignor Janez Hladi, katerega smo se spomnili pri današnji sveti maši. Prisrčna hvala vsem za sodelovanje pri sveti maši in pri pripravi celotne slovesnosti. Hvala tudi našemu gospodu župniku Janezu za vso podporo in sodelovanje pri ponatisu knjige in današnje slovesnosti. Janez, gospod župnik, najlepša hvala. Veselimo v novo krajano na kulturni program in predstavitve ponatisnjene knjige od Triglava do Andov monsignorja Janeza Hladnika, ki je bila 40 let prepovedana in je doživela ponatis. Spomnili se bomo tudi 70. obletnice prvega večjega prihoda Slovencev v Argentino in videli razstavo o življenju in delu monsignorja Janeza Hladnika.
Po vsem tem pa je še za vse pripravljena skromna pogostitev in pa pogovor. Danes sta somoševala med nami tudi dva zlatomašnika, upokojeni na škof dr. Anton Stres in monsignor Renato Podberšič, predsednik Goriške Horjeve družbe, in srebrnomašnik, nazarist in visitator Pavle Novak. Iskrene čestitke vsem trem ob jubileju. Najlepša hvala vam, gospod upokojeni nadškof Anton Stres, da ste danes prišli v našo župnijo na tak velik dan, saj prav danes praznujete 18 let škofovskega posvečenja, obenem pa tudi 50 let mašniškega posvečenja. V zahvalu vam poklanjamo šopek s knjigo Od Triglava do Andov. Besedo, darovano sveto mašo. Bog vas živi in veliko Božjega blagoslova pri delu, ki ste ga dodatno dobili tako iz Vatikana, kot tudi v domovini Sloveniji. Mir in dobro vsega. Sedaj pa po blagoslovu vsi skupaj, tako je v domu krajano, tam se pa nadaljuje. Predstavite in ponatista knjiga. Poklonaj se. In Sin, in Svet.